Lep pozdrav iz Music Maxa. Tokrat vam bomo predstavili ojačevalec za akustične inštrumente NUX Stageman AC50. NUX Stageman je ojačevalec za akustično kitaro z dodanimi posebnimi funkcijami. Namensko zasnovani zvočniki so hitro odzivni na vhodni signal in reproducirajo čist zvok vaše kitare in vokala. Stageman ima dva identična, vendar popolnoma ločena kanala. Na prvem je vhod za kitaro, na drugem pa kombinirani vhod za kitaro ali mikrofon, kar zagotavlja dodatno fleksibilnost pri različnih namenih uporabe. Oba kanala imata vgrajen chorus in reverb efekt in tripasovni equalizer za maksimalno zmožnost oblikovanja zvoka. Priključite lahko zunanje audio predvajalnike, kot so CD, MP3 ali mobilni telefon, na AUX vhod za igranje s posnetimi glasbenimi podlagami. Line-out izhod ali DI-out izhod lahko uporabite direktno za povezavo na mešalno mizo ali audio snemalnik. Prvi izhod vzame signal za efekti in master kontrolo, iz drugega pa dobimo balansiran signal pred master kontrolo in brez efektov. Z uporabo dodatnega NMP4 Bluetooth kontrol pedala ali aplikacije na vašem iPadu ali iPhonu lahko dostopate do posebnih funkcij, kot so cela vrsta različnih ritmov vgrajene ritem mašine, snemanje in nasnemavanje lastne spremljave z loop funkcijo, kakor tudi nastavljanje in urejanje chorus in reverb efekta.